Pozdravljeni. Danes bomo govorili o akademskem publiciranju. Najprej si bomo ogledali, kakšne vrste publikacij poznamo, potem nekaj več o citiranju, recenziranju. Nato bomo spregovorili o stroških akademskega publiciranja, potem o tem, kje najlažje najdemo akademske publikacije, to so različni akademski spletni portali. Žal se tudi na tem področju, zato ker se vsa stvar preselila na internet, pojavlja izigravanje pravil. Najhujši greh na tem področju pa je plagiatorstvo. Najprej začnem z vrsto strokovnih publikacij. Že v samem študiju nastaja cela vrsta različnih zaključnih nalog, to so diplome, magisteriji, doktorati, ki jih tipično ocenjuje za to imenovana komisija. Nato so pomembni članki na konferenčnih zbornikih, namreč raziskovalci se pogosto srečujejo na bolj širokih ali pa bolj specializiranih konferencah in kot rezultat izide konferenčni zbornik, tu so zbrani članki, ki so bili predstavljeni na konferencah. No, potem nekako večjo arhivsko vrednost imajo članki v znanstvenih in strokovnih revijah, potem pa seveda znanstveniki pišejo tudi knjige, to so lahko razni priročniki za različna strokovna področja ali pa za različna orodja, do tako imenovanih znanstvenih monografij. Ti lahko napiše tako posamezen oziroma več avtorjev v celoti eno knjigo. Zelo pogosto so pa v znanosti tudi tako imenovane knjige, kjer vsako poglavje napišejo različni avtorji. In je pa pomembna pri takih knjigah tudi, kdo so uredniki, kdo so tisti, ki so zbrali avtorje posameznih poglavij. No, po vsebini pa bi lahko govorili o originalnih prispevkih, teh je seveda največ. Potem so pa zelo pomembni tudi članki oziroma prispevki, ki podajo nek pregled področja. Kakšen je pravzaprav pomen citiranja drugih avtorjev? Napredek človeštva prav gotovo temelji na skupnem akumuliranem znanju. In v znanosti enostavno ni etično, da si bi prisvojili ideje drugih in jih prikazali kot svoje. Kje smo dobili predznanje za to, kar sami delamo, kar sami raziskujemo, pokažemo z citiranjem oziroma navajanjem publikacij drugih avtorjev. Pomembno je predvsem, da citiramo naše neposredne predhodnike v piramidi znanja in da dejansko citiramo tiste avtorje, ki so nam dejansko pomagali pri razumevanju in obravnavi nekega področja. Ključna vloga pri akademskih publikacijah je recenziranje. Skratka, strokovna besedila so skoraj vedno pregledana strani nekih neodvisnih strokovnjakov. Pri zaključnih delih je to običajno kar komisija za zagovor, pri drugih člankih pa se običajno imenuje neke strokovne recenzente in po angliško so to reviewerji in sam postopek se imenuje peer review. To pomeni, da recenzirajo naši vrstniki, strokovnjaki, ki se ukvarjajo z istim strokovnim področjem. Saj ti običajno največ vedo o nekem področju. V recenziranju se je uveljavila anonimnost v tem smislu, da običajno kot avtorji
ne vemo, kdo je ocenjeval naše delo. Kadar pa govorimo o dvojno slepi recenziji, pa tudi recenzenti ne vedo, kdo so avtori nekega dela. Ves postopek recenziranja običajno organizirajo uredniki, recimo uredniki neke revije, tako da poiščejo primerne recenzente in naloga recenzentov je potem seveda, da članek preberejo, analizirajo, ocenijo, predlagajo morebitne spremembe, pripombe in tako naprej. Tako da rezultat recenziranja je običajno nasleden, lahko da je članek kar takoj zavrnjen za objavo. Pogosto recenzenti zahtevajo določene spremembe in potreben je potem nov krog recenziranja, se pravi, da isti recenzenti potem dobijo v oceno dopolnjen in spremenjen članek. Ali pa da je članek kar neposredno sprejet. Naloga avtorjev v tem postopku je seveda, da odgovorijo na pripombe in če je treba, popravijo svoj prispevek. Kdo pravzaprav plača stroške akademskega publiciranja? Pred internetom so bile seveda še vse publikacije samo na papirju in stroške oziroma naročnino na te revije, nakup knjig in tako naprej, je pač plačal končni uporabnik, bodi si posameznik ali pa knjižnica v večini primerov. Danes pa praktično vse publikacije, predvsem članki, izidejo tudi v elektronski obliki ali celo samo v elektronski obliki. Stroške pa še vedno običajno nosi predvsem končni bralec. Založbe prodajajo bodi si letne naročnine ali pa posamezne članke v elektronski obliki. In tipična cena posameznega članka se začne nekje pri ceni okoli 40 evrov. Lahko pa se avtorji odločijo, da plačajo stroške publiciranja zato, da bi bil njihov članek na to vsem prosto dostopen na internetu. Stroški takega publiciranja, da je potem članek prosto dostopen, se suka okoli 1000 evrov. Avtorji, recenzenti in uredniki revij in zbornikov pa običajno niso plačani za svoje delo. Zato se vprašamo, kakšno korist imajo pri celotnem postopku akademskega publiciranja posamezni akterji. Avtori potrebujejo publikacije seveda za napredovanje v karieri. Recenzenti so na tekočem z najnovejšimi rezultati, se pravi izvedo, kaj drugi pišejo. Uredniki pa tudi imajo korist, saj uredništvo pri uglednih revijah prinaša ugled v akademskem svetu. Kdo potem dela red v tej poplavi konferenc in revij? Kdo se znajde v vsej tej množici ponudb? Kar se tiče konferenc, je običajno, da se za vsako strokovno področje oblikuje le nekaj konferenc, kjer se potem srečuje elita raziskovalcev na tem področju. To pomeni dve, morda tri konference na leto. Za revije obstajajo seznami, ki z bibliometričnimi kazalci ovrednotijo revije. To je najbolj uveljavljen tak seznam, najdemo na tako imenovanem Web of Science, medtem ko o bibliometričnih kazalcih bomo pa govorili še enkrat kasneje. Kar se tiče pa knjig, to je znanstvenih monografij, pa zares štejejo samo knjige, ki izidejo pri uglednih založbah. Zato, ker so se članki, knjige in tako naprej prenesle na internet v elektronsko obliko, se srečujemo seveda s podobnim problemom kot pri glasbi in filmih. Namreč
take stvari je zelo enostavno kopirati. In problem je to, da za razliko od avtorjev glasbe, ki običajno sodelujejo pri, direktno sodelujejo pri prodaji glasbe, pa je interes avtorjev člankov, da so njihovi članki čim širše dostopni, saj niso od tega honorirani, korist pa imajo seveda zato, ker več kot je potencialnih bralcev, več je potem citatov, ki jih prinese njihov članek. Citati pa na nek način so odraz kvalitete dela nekega avtorja, nekega raziskovalca, in tudi avtorji se pogosto med seboj primerjajo po tem, kdo ima več citatov. Zato je v interesu avtorjev, da so njihovi članki čim lažje dostopni. Danes pogosto govorimo o prostem dostopu do informacij, predvsem rezultatov znanstvenih raziskovanj. Namreč financerji raziskovalnih projektov so velikokrat neke državne inštitucije, državni skladi, ki se financirajo iz javnih sredstev, tudi univerze in raziskovalne institucije so v veliki meri financirani iz javnih sredstev, in zato si vsi akterji želijo ali pa celo zahtevajo, da so rezultati javno financiranih projektov prosto dostopni. Dandanes je najbolj zanesljiv način, da naredimo nek članek, nek rezultat prosto dostopen, da avtorji založbi plačajo prost dostop do svojega članka. Nekatere založbe celo dovolijo, da po določenem času, recimo po enem letu, avtorji svoj članek lahko objavijo na svoji spletni strani. Kljub temu pa založbe, ki finančno profitirajo od prodaje letnih naročnin ali prodaje posameznih člankov, se na nek način upirajo prostemu dostopu. Osrednjo vlogo tu igra največji mednarodni založnik znanstvene literature, to je založba Elsevier, in na tem spletnem naslovu na Wikipediji je zelo podrobno razložena problematika akademskega publiciranja, ki se dogaja ravno v tem času. Omenili smo že, da je danes nekako zaradi interneta zelo olajšan dostop do znanstvene literature. Vendar pa klasično mesto za dostop do strokovnih publikacij še vedno ostaja knjižnica. Tudi naša knjižnica, ki si jo delimo s Fakulteto za kemijo in kemijsko tehnologijo, je odlično opremljena in ima bogato zbirko literature. Poleg papirnatih publikacij naša knjižnica ureja tudi dostop do plačljivih elektronskih publikacij. Vendar pa danes za iskanje in komunikacije med znanstveniki skrbi cela vrsta namenskih spletnih portalov in socialnih mrež. Tu naj omenim naš fakultetni arhiv zaključnih nalog in drugih člankov, ki so jih napisali naši učitelji. Potem je tu COBIS kot nacionalna zbirka publikacij slovenskih znanstvenikov. Potem imamo tudi digitalno knjižnico Univerze v Ljubljani, pa digitalno knjižnico Slovenije. V mednarodnem merilu pa je najpomembnejši Google učenjak ali v angleščini
Google Scholar. Znani pa sta še dva pomembna spletna portala, kjer lahko posamezni raziskovalci objavljajo svoje publikacije in tudi komunicirajo z drugimi raziskovalci. To sta Akademija in ResearchGate. Učitelji in raziskovalci potrebujejo čim več publikacij za napredovanje v svoji karieri. So se pojavile številne sporne prakse. Kar se tiče konferenc, obstajajo tudi na nek način bolj turistične konference, ki sprejmejo skoraj vsak članek, le da je plačana konferenčna kotizacija. In seveda take konference radi organizirajo v turistično zanimivih lokacijah. Kar se pa tiče revij, zato ker revije velikokrat danes izhajajo samo še v elektronski obliki, je na nek način zelo enostavno začeti izdajati neko novo elektronsko revijo, še posebej s prostim dostopom. Po drugi strani obstajajo tudi založbe, ki proti plačilu natisnejo skoraj kakršnokoli knjigo. Najhujši greh na področju akademskega publiciranja pa je plagiatorstvo. Kaj je pravzaprav plagiatorstvo? To je dobesedno prepisovanje iz drugih virov, ne da bi ta vir potem tudi citirali. Tako da na nek način s tem ukrademo neko tuje delo in ga predstavimo kot lastno. Uporaba idej drugih je seveda temelj znanstvenega napredka. Toda ta prispevek naših predhodnikov moramo vedno pokazati in prikazati z ustreznim citiranjem. Včasih je seveda potrebno dobesedno navesti neko besedilo iz nekega drugega vira. Dobesedno prepisovanje ni dovoljeno, tudi če to delo ustrezno citiramo. Predvsem je tako dobesedno navajanje nekega vira smiselno mogoče predvsem v humanistiki, pa še tam je dopustno samo do nekje 40 besed. V naravoslovju pa je veliko bolje, da ideje drugih razložimo s svojimi besedami. Pri plagiatorstvu je problem tudi uporaba slikovnega gradiva, enačb, algoritma in tako naprej. Omenil sem že, da si lahko neposredno prekopiramo neko slikovno gradivo iz nekih drugih virov le izjemoma in takrat moramo natančno navesti, odkot smo to sliko ali nek grafikon prekopirali. Veliko boljša rešitev je, če tako sliko prerišemo, še posebej, če moramo recimo iz angleščine potem to uporabiti v članku, v besedilu, ki ga pišemo v slovenščini. Seveda pa je nujno, da včasih seveda prepišemo neke enačbe ali pa celo algoritme in jih seveda ustrezno citiramo. Dan danes je praktično vso novo gradivo dosegljivo v elektronski obliki, vedno več je tudi starega gradiva digitalizirana in zato je danes odkrivanje plagiatov vedno lažje. Veliko uredništev revij
vse prispele članke za objavo preveri z nekim programom za plagiatorstvo. Tudi v akademskem svetu za kontrolo seminarskih nalog, posebej pa še zaključnih nalog, kot so diplome, magisterije in doktorati, se preverjajo s programi za iskanje plagiatov. V mednarodnem okviru je najbolj znan program Turnitin. Tudi Ljubljanska univerza je razvila program za ugotavljanje plagiatorstva zaključnih nalog in na portalu Studis, ki ga, na katerem morate oddati zaključne naloge, se opravi taka kontrola plagiatorstva. Ena oblika plagiatorstva pa je samo plagiatorstvo. Kaj je to? To pomeni, da nekdo, nek avtor iz svojih prejšnjih publikacij v preveliki meri prepiše in pošlje tako rekoč prepisan članek v ponovno objavo. Ta debata okoli plagiatorstva je zelo zahtevna. Poznajo tudi umetniki, pisci, pesniki, slikarji in tako naprej. In tule je ena misel v zvezi s tem. Svetujem pa, da preberete tudi tale članek Why We Believe Obvious Untruths, ki je izšel v časopisu New York Times, ki lepo opisuje problematiko tega skupnega znanja človeštva. Hvala lepa.